Tako bo, ko gre žoga, malce težav, ampak dajmo naši nekaj blokov, nekaj zapred, nekaj. Žoga pade dol, tam ostanejo, tam začnejo no play. Kaj pa če bi eno njegov zrako palal potem? Precej uspešen tek, mislim, da je tam nekaj na svetim, skoraj da bi delal na prvi poskus. A zdaj sem že navajena. Ja, pa nisem gledala. In pa žal ne zaključena podaja ali tako imenuje. Je doma. Zopet gre za tek. Nekaj jardov je pridelal Klemen Svetlin na poziciji. Zdaj smo bo igral. Kako tudi je osebno? Gre za podaja in žal ne ujeta podaja. Bravo ti! Bravo ti! In pa nekaj težav pri predaji in pa pritma izguba jardov za domačine. Goste imajo sedaj dobro izhodišče, da osvojijo prve. Defense! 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 In pa tek Zagrebčanov, mislim, da precej uspešen tek. Nekaj jardov so pridelali v nes. Veliko oranžnega je okoli, vendar pa mislim, da prve točke Zagrebčani dosegli so tako imenovani touchdown, kar pomeni 6 točk za nasprotnike. In neuspešna vrca na gol, torej ostaja. Prav, zelo malo potrebno. Žoga gre daleč in pa zopet nekaj težav. Vemo, kako se bo razpletlo. Močno kutiranje tam. Zagrebčano. Res ti je rekel? A ona tudi spremlja. Gre za tek naši, da je prizrvel, mislim, da Klemen Svetlin. A res? Vsega je. Ponovim kvajta. Dve leti gra. Žaba se pa tam. On je začel tako. Nama se neš fati. Zopet gre za tek, vse pa potrasti. Izvuk. Globoko gre žoga, malce težav, ampak dajmo naši nekaj blokov, nekaj zapred, nekaj. Žoga pade dol, tam ostanejo, tam začnejo no play. Kaj pa če bi eno njegov zrako palal potem? Precej uspešen tek, mislim, da je tam Klemen Svetlin, skoraj da bi delal na prvi poskus. A zdaj sem že navajena. Ja, pa nisem gledala. In pa žal ne zaključena podaja ali tako imenuje. Zopet gre za tek. Nekaj jardov je pridelal Klemen Svetlin na poziciji. Zdaj smo bo igral. Kako tudi je osebno? Gre za podaja in žal ne ujeta podaja. Bravo ti! Bravo ti! Zdravila se skos na naseti graz. In pa nekaj težav pri predaji. In pa pritma izguba jardov za domačine. Goste imajo sedaj dobro izhodišče, da osvojijo prve. Defense! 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 In pa tek Zagrebčanov, mislim, da precej uspešen tek. Nekaj jardov so pridelali v nes.
prve točke Zagrebčani dosegli so tako imenovani touchdown, kar pomeni 6 točk za nasprotnike. In neuspešna vrta na gol, torej ostaja. Žoga gre daleč in pa zopet nekaj težava, prejemo, kako se bo razpletlo. Močno kodiranje tam Zagrebčanu. Res ti je rekel? A ona tudi spremlja? Gre za teh naših. Tih Zagrebčanov in uspešno zaustavljanje naših Tigrov. To je lahko. Zdaj podajo. Uspešno zaključena podaja in pa nekaj prišla. Kratki minje, da nam tam tekal, pa so nažalo Zagrebčani osvojili nove točke. I pa zopet, dolga žoga, kako bo tokrat kazala. In uspešen sprejem. Dajmo vrečarci, nekaj blokov in pa kar nekaj osvojenih jardov. Naši bodo začelo nekje na 30-ih. Ja, dobro snik, kako? Dobro snik. Gre za te, gremo z vizim, uspešno, skurovanje, lito, močno, sepiranje. Pametni? Ja, dejansko. Ne, veko še sem posebno, nikoli sem že probala, dejansko. Zopet te, domačino, kaže dobro, lipa, kako se je uspešno! V obrambi pa malo skokal. Sem bolj tako. In pa še uspišo skrem. Ne bi, no. Za frustriranje. Dajmo naši. In pa skrem. In tudi dober skrem. Naši so vse poslati. In pa super teko na 30. Tokrat gre za tek in odlično ustavljanje domžalske obrambe, pa Tigri. Pa nekaj težav. Izgubljena žoga. Izhodišče za naše. Planirali so. Navijačica, ne? In pa gre za tek. Zopet dober tek, Klemna Svetlina. Osvojil je prvi dan, oziroma nov prvi poskus. Dajmo en aplavz za Klemna.